Ana, lepo pozdravljeni. Nedavno ste se vrnili z gostovanja v Španiji, kjer ste se predstavili z baletom Gusar. Nam lahko zaupate kaj več? Res je, ja. V bistvu smo pred tednom dni prišli nazaj in imeli smo to čast, da smo bili v bistvu povabljeni na enega največjih festivalov v Španiji, in sicer v španski Granadi. In smo plesali v bistvu v notranjosti same Alhambre, ki je turistično izredno zanimiva in pomembna. Potem smo imeli pa še dve predstavi v španski Mursiji, tako da v bistvu nepozabno, uspešno gostovanje za nami, smo pa ful utrujeni. S kakšnim vtisom ste se vrnili domov? Izredno prijazni ljudje, željni kulture, željni vsega lepega in dobra hrana. Vroče je bilo, ampak ratel nam je, luštno smo se imeli, tako da sami pozitivni presežki. Doma vas čakajo počitnice, na odre se vračate jeseni. Kaj pripravljate? Ja, veste, kaj vi rečete, da se vračamo jeseni. Ne? Za nas to pomeni, da pridemo v službo že 16. avgusta, zaradi tega, da se spravimo v formo, da se poštimamo, da se pač telo pripravi vse skupaj, da se spomnimo tudi predstav. In sicer začnemo v bistvu sezono spet z Gusarjem, tako da to se zelo veselim, ker je res lepa prav. Potem pa nadaljujemo z otvoritvenimi koncerti in pa z novo premiero, potem novembra, katere koreograf je naš umetniški vodja Renato Zanela, in potem v decembru seveda spet Hrestač in januarja nova premiera Žizel. Balet, ples je absolutno vaša ljubezen. To ste pokazali tudi v eni priljubljeni oddaji Talent, kjer ste bili žirantka. Vedno ste podpirali plesne ustvarjalce. Zakaj? Jak se mi zdi, da Slovenci ful radi plešemo, jaz ful rada plešem. Meni se zdi, da s plesom in s telesom se da vse izraziti in vse povedati. In v bistvu ples, govorica telesa je tist prvi jezik, ki je obstajal. Ne? Ne vem, zdi se mi, da se premalo ljudi poteguje za ples. Ne? Nekak pet je vedno na prvo žogo, naredi blazen vtis in je wow. Ne? Ples pa ne, in se mi je zdel, da je moja misija nekak, da se moram potegniti za plesni svet. Sploh zaradi tega, ker smo odlični plesalci v Sloveniji. Na poti k uspehu je talent tisti ali delo? To pa jaz vedno zagovarjam, da 10% je talent, vse ostalo je pa delo. Morda vi skrivate še kakšen talent, s katerim se nam niste predstavili? Morda, ampak zaenkrat pa probam delati. Kako pa bi mlade pospremili v svet k uspehu, mlade plesne ustvarjalce? Kaj je tista popotnica, ki jo morajo vzeti s sabo? Predvsem ne biti preveč kritičen do sebe. Predvsem vedeti to, da z vsakim padcem se nekaj naučimo, a ne, se poberemo in gremo naprej. Nikoli nismo na vrhu hriba, hrib gre in gre gor, ples se razvija, ti se razvijaš, vedno si lahko še boljši. Ampak tekmuj sam sabo, ne glej drugih, glej druge samo v pozitivnem smislu, da se nekaj novega naučiš. In to je to. Nekje sem zasledila, da kreirate svojo blagovno znamko baletnih dresov. Je to res? Res je, zaradi tega, ker se mi zdi, da nekaj tacega v bistvu v Sloveniji še nimamo, baletni dresi, dresi za gimnastiko, ki bi bili prav v bistvu narejeni v Sloveniji, iz slovenskih materialov, tudi recikliramo večino materialov. Sicer sem s tem šele začela, je to tako nekako kar en moj mali hobi, nekaj pač, kar še počnem za svojo dušo zraven. Zelo počasi se stvar razvija, ampak ja, imam že ene 6-7 modelov dresov in za male punčke in za pač odrasle ženske za ples in za gimnastiko. In imam tudi trenerke, pajkice, kolenčnike, pač razne take stvari, ampak kot pravim, vse je še v začetkih in lej upam, da enkrat se to razvije v en tak brand, ki bo nekaj pomenil. No, kaj pa vas je navdihnilo k ustvarjanju na tem področju? Predvsem to, da ko ti plešeš, moraš biti na nek način všeč sam sebi. In ko plešeš, se gledaš v gledalo ali pa te drugi gledajo. A ne? In če je kaj pomembno, je pomembno, da se dobro počutiš v tistem, v čemer si oblečen in da lepo zgledaš in da si všeč. Ker potem lahko samozavestno nastopiš in se ne ukvarjaš z raznimi kompleksi, ampak si prepričan v to, da ti zmoreš, da si najlepša, da si najboljša. In mogoče to, da koliko je pomembno v bistvu imeti pravo oblačilo, v katerem si se počutiš udobno, kaj je dobro za vadbo, kaj je prijazno za tvojo kožo, zraven pa še lepo zgleda. Tako da pač mogoče vse to skupaj. No. In kje to vaše delo lahko spremljamo? Firma se imenuje Danserka, Bajana Klašnja, tako da v bistvu na spletu najdete Danserko, poklikate, ja, in si lahko kaj lepega kupite. Kakšni so pa vaši načrti za prihodnost?
Načrti za prihodnost. Ja, nekaj časa bom še plesala, ker se mi zdi, da sem še v tistih letih, ko nekako lahko izkoristim svoje izkušnje in nekako mi telo še služi. Potem bom pa videla, ja, posvetila se bom mogoče tudi učenju otrok, mogoče tudi učenju profesionalcev, ne vem, asistiranju pri koreografijah in pa tudi pač moji plesni znamki. Ne vem, mogoče še kaj počela na televiziji, ne vem. Pustim se presenetiti, dan za dnem. Predvsem pa na prvem mestu preživljala najlepši čas z mojim malim fantkom, tako da to je to. Odlično. Ana, hvala lepa. Hvala tebi.